Priznanega slovenskega zgodovinarja. V repisu sledi podatkov o njem v Googlu, tako da na Ljubljanski filozofski fakulteti se je zaposlil leta 96, leta 97 izvoljen za izrednega, leta 2002 pa za rednega profesora za sodobno slovensko zgodovino. Raziskuje sodobno slovensko, južnoslovansko in srednjeevropsko zgodovino. Leta 2016 za knjigo s Tuškom knjigo Narodnozgodovinskega slovenskega naroda 1941-45 dobil nagrado knjigo, ki jo za najboljše delo na področju zgodovinopisja predeljuje Zveza zgodovinskih društev Slovenije. Mednarodno imenost kaže tudi številni članki objavljeni v tujih revijah, medijih, sodeluje pri mednarodnih projektih, konstantno udeležbo na mednarodnih konferencah ter predavanja na tujih univerzah in institucijah. Prav tako je član biroja mednarodnega komiteja za zgodovino druge svetovne vojne. Nekaj njegovih knjig: Liberalizem v Sloveniji, Jutri je nov dan, Rdeča Slovenija, Božo svete z Dušanom Nečkom, prenom Svet in Slovenci, Božo repen, Duša Neča, kriza, Svet in Slovenci, od konca prve svetovne vojne do srednje 30 let, S puško in knjigo Narod zbudilni boj slovenskega naroda, Milan Kučar, prvi predsednik, Božo repen in Kornelija Ajlec, razkosane Slovenije. To je neki iz njegove bibliografije. Jaz vem, da je poznan zgodovinar, tako da bo z veseljem prisluhnil. Hvala. Hvala, hvala. Hvala za to prijazno predstavitev, hvala za vabilo. V tej približno uri, tako smo se zmenili, poda še malo manj, da boste imeli možnost, več možnosti za vprašanje in komentarje. Bi jaz povedal nekaj o teh, če smo v natančni 33 letih samostojne države. Jaz bom, kot veste, sem običajno kritičen in tudi tukaj bom. Ker se mi zdi, da je treba nekaj stvari pogledati skozi procese, ne skozi dnevne dogodke, ker nismo zasuti z dnevnimi dogodki, pa se nam rdeča niti izgubi, ampak skozi procese. Zato sem temu predavanju tudi dal naslov Obljube, programe in realnost slovenskega družbenega razvoja v času samostojne države. Nadnaslov temu je pa znani stavek Janeza Drnovška: pokopališča so polna vizionarjev. Pa mislim, da boste razumeli, zakaj sem to zapisal. Torej, prevladujoči tip kapitalizma, nasplošno označevan kot neoliberalizem, zavrača družbeno planiranje in samoomejevanje, ustvarja ekonomske in politične krize, nestabilnosti, vojne in usodne podnebne spremembe. To spoznanje je v ospredje razpravo vidneje prišlo šele v zadnjih letih in ima tako goreče zagovornike kot nasprotnike. Pred več kot 30 leti, ob koncu bipolarne delitve sveta, propadel socializma v vzhodnji Evropi, razpadel Jugoslavije in osamosvojitvi Slovenije, je v vsej zahodni politiki in z redkimi izjemami tudi v intelektualnih krogih prevladala teza o koncu zgodovine. Liberalna demokracija naj bi postala prevladujoča in neprekosljiva oblika družbene organizacije, zasebna lastnina s kar najmanjšim nadzorom in prosti trg pa naj bi uravnavala vse družbene probleme. Večina od vas se še najbolj spomni tega znanega eseja Francisa Fukuyame, The End of History and the Last Man iz leta 1989, ki je zaradi te teze, se ni bil edini, ampak je zaradi te teze postal takrat svetovno znan. No, Fukuyama je kasneje svoje stališča korigiral, kot je korigiral. Torej, to miselnost so nekritično v najbolj elementarni obliki prvotne akumulacije kapitala, divjega trga in zanemarjanja vloge države pri družbenem planiranju, prevzele tako vzhodno evropske države,
kot za nekaj zamude, sicer Slovenija. Načini izvedbe se razlikujejo, so trši, so mehkejši, ampak princip pa je v osnovi pri vseh podoben. Slovenska družba se je pod tem vplivom v 33 letih samostojne države na površini oblikovala povsem na novo. Na globih ravneh, kot so konzervativizem, kulturni boj, vpliv katoliške cerkve v družbi, pa so se v nasprotju z liberalizmom vrnili nekateri predmoderni vzorci, primerljivi s tistimi iz časa med obema vojnama in z konca 19. stoletja. To novo družbeno stvarnost sta pomembno sooblikovala vstop Slovenije v Evropsko unijo, torej kot prva med republikami nekdanje Jugoslavije in globalizacija. Mednarodne lestvice Slovenijo umeščajo med razvite in varne države sveta. Eksistenčna je kot majhna država na geografsko izpostavljenem in večkrat razkosanem ozemlju podvržena različnim političnim, ekonomskim, pa tudi revizionističnim ozemljskim interesom. Zato je njen obstoj odvisen predvsem od Evropske unije, političnih procesov znotraj nje in najmočnejših evropskih gospodarstv, med njimi na prvem mestu Nemčijo. Razvojno se vrti okrog povprečja Evropske unije, v svetu pa je prepoznavna predvsem zaradi nekaterih turističnih znamenitosti in nekaj športnikov in športnih uspehov. Pozornost evropske politike in medijev je v obdobju samostojnosti doživela le dvakrat in obakrat negativno. Prvič zaradi grozečega grškega scenarija v letih 2012-2013 in drugič zaradi avtokratske Janševa vlada v letih 2020-2022, ko je prišlo do podrejanja medijev, Slovenija pa se je tesno navezala na iliberalno Mačarsko, slovenska politika, slovenske slovencije. Če pustimo vprašanje meja, mednarodno pozicioniranje Slovenije, njenega vpliv v naddržavni Evropski uniji in obrambna vprašanja kot sicer temeljne atribute državnosti za to predavanje ob strani, nam ostane najbolj osnovna definicija, da je država ključna inštitucija za urejanje družbenih odnosov. Zadnja tri desetletja, torej 33 let, so najdaljše obdobje v slovenski zgodovini, ko so Slovenci lahko odločali o sebi v relativno demokratičnih okoliščinah. To odpre vprašanje, kaj je političnim elitam na eni strani in državljanom na drugi strani leta 1990-91 pomenila država, kako so, če sploh so, načrtovali njen razvoj in kaj so iz nje naredili. Torej, kaj je tukajšnjemu prebivalstvu na ključnih družbenih področjih, kot so sociala, zdravstvo, izobraževanje, kultura, okolje, demokracija, v teh treh desetletjih prinesla vsaj formalno samostojna mednarodno priznana država. Septembra 1988 je vplivni Wall Street Journal, to je zagovornik svetovnega kapitalizma, najbolj znan časopis v tistih časih, zapisal, da so Slovenci ustvarili, citiram, najbolj bogato komunistično zaplato na svetu. Pisec je Slovenijo opisal kot republiko stežnjo po kapitalizmu in demokraciji, da v Sloveniji vidi številne Mercedese, da je ta jugoslovanska republika bližja Minhnu kot Beogradu, ljudje pa govorijo o nerazvitem jugu kot popolni Aziji in Balkanu. Dodatek na glavo prebivalstva presega španskega, nezaposlenost je pod japonsko, posebnost Slovenije pa je tudi to, da podpirajo liberalno komunistično partijo in njenega voditelja Milana Kučana. Podobne pozitivne ocene o Sloveniji je bilo tedaj moč prebrati tudi v drugih vplivnih tujih medijih. Z naraščanjem krize v sicer protislovnih 80-ih letih, po eni strani naprimer padanje standarda in omejevanje ukrepi, po drugi strani obdobje, v katerem je bilo zgrajenih največ hiš in stanovanj v sodobni slovenski zgodovini, se je povečevala kritičnost do Jugoslavije, v kateri je sicer Slovenija ustvarila to bogato komunistično zaplato.
Jugoslovanski socialistični patrioti za nje izginjal, strahu pred zgodovinskimi sovražniki Nemci in Italijani ni bilo več. Ko so se začele razprave po javnih tribunah in, drugih, in na drugih mestih o nacionalnem vprašanju, tudi v medijih in tako naprej, in ko so se začeli pisati razni teksti za nacionalne programe, so se pojavile tudi zamisli o identiteti in vsebini nove države. Torej, zamisli, ki bi presegle dotedanji koncept države iz zgodnjih 80-ih let. Da spomnite se tega, zdaj turistična mesta Slovenija, moja država. A za dogovor v politični in osamosvojitveni euforiji po nastanku zvez in na to strank ni bilo ne časa, ne volje. In kar je tudi, in kar je bistveno, tudi ne političnega interesa. Zadnja socialistična vlada Dušana Šinjivoja je pripravila za okrožen državni program pod predpostavkom, da bo Jugoslavija postala konfederacija z omejenimi skupnimi funkcijami in izračunala ekonomske posledice prenehanja federativnega upravljanja države in prehoda na ohlapno zvezo. Angažirala je tudi studijo marketing, tedaj najbolj proborno slovensko oglaševalsko agencijo. Studijo marketing je potem zbral skupino strokovnjakov z različnih področij in je definiral identiteto, naredil nek koncept samostojne Slovenije. Ne, približno tako so zapisali, da je to celoten splet funkcionalnih izkušenj, spretnosti, znanj, talentov, kar razlikuje eno državo od druge in določa njeno sposobnost. Ustvarjanje vrednot na njej lastne načine. Identiteta država je manifestacija vsega, kar država je, za čim stoji in kamor gre. V kompetitivnem svetu, kjer gre za preživetje ali padec narodov, je lahko uspešna le tista država, ki se je sposobna strateškim upravljanjem svoje identitete odzivati na spremembe v okolju in ki je sposobna načrtovanju spreminjati identiteto v smeri svoje vizije. No, ta projekt je pozabljen, da ga skoraj nihče ne pozna, ne, tudi tega Šinjivojevega programa. Ne. Kaj so občutili ljudje? Ne? To lahko vidimo skozi javne ankete in na druge načine, zlasti slovensko javno mnenje. Ne? In na najbolj splošni ravni bi pravzaprav to lahko definirali v pričakovanje, da bo po 10-dnevni vojni in mednarodnem priznanju v Jugoslaviji dosežen izhodiščni položaj odskočna deska za naprej, odskočna točka za naprej. Pričakovanja so bila toliko večja, ker v Jugoslaviji Slovenci niso imeli več strankarskega sistema in polne demokracije in so bile odločitve omejene na tedanjo socialistično, politično, ekonomsko elito. In v njej seveda je že dominanten vrh Zveze komunistov. Večstrankarstvo in klasični parlamentarizem namesto prejšnje socialistične skupščine naj bi sprostila nove energije in omogočila, da pride do izraza tudi tisto, kar je bilo do tedaj omejeno, omejevano ali zatrto. No, danes se izkazuje, da samostojna slovenska država ni pomenila konca zgodovine, najvišji narodni dosežek, kot je bilo splošno uveljavljeno politično prepričanje, pač pa da gre še za eno tranzicijo, ki jo zaznamujejo informacijska družba, globalizacija in ponovni premik na evropsko obrobje. Politično in družbene cilje zelo nasplošno definirala Skupščina Republike Slovenije v izjavi o dobrih namerah, namenih sprejetih 21. novembra 1990 pred plebiscitom. V izjavi, ki je bila neobvezujoč dokument, obljuba, je pisalo, da bo Slovenija suverena, demokratična, pravna in socialna država, da bo temeljila na človekovih svoboščinah, delu in podjetništvu, na socialni pravičnosti in varnosti za vse, na ekološki odgovornosti in najboljših demokratičnih slovenskih in evropskih tradicijah. Neobvezujoči, sicer ideološko raznovodni strankarski programi, ne, so obljubljali ekonomski razcvet,
ekološko, nejedrsko in debilitarizirano državo, stanovanje vsem, še posebej mladim, takojšnje enkratno povečanje pokojnin in dolgoročno vsem visoke pokojnine iz obveznega pokojninskega fonda, sistematični dolgoročni razvoj zdravstvenega sistema, v katerega bi vložili 2 do 3-krat več in se približali najbolj razvitim državam. Stranke sicer glede na svojo usmeritev izpostavljajo različna področja, skupna značilnost pa je, da imajo tedaj še skoraj vsi programi dokaj močno socialno in tudi ekološko noto. Čeprav se tudi prvi znaki neoliberalizma že nakazujejo dokaj jasno. Ekološka nota je sicer najbolj izpostavljena pri zelenih, ki so bili na koncu odločilna stranka pri sestavljanju nove koalicije Demos in prva stranka v Evropi, ki je prišla v državni parlament, prva zelena stranka v Evropi, ki je prišla v državni parlament, a je, kot veste, kmalo razpadla. Naj za ilustracijo strnem nekaj bistvenih podatkov, oziroma nekaj romantičnih čustv. Ne. Vse te danje stranke so bile za krčenje stroškov za obrambo in za demilitarizirano Slovenijo, kasneje potem za naborniško vojsko. In za nestrankarsko in neideološko vojsko, ki je strokovno samostojna. Slovenija bi po tedanjih strankarskih obljubah imela ozelenjeno ekonomsko, socialno in ekološko optimalno družbeno strategijo, prilagojeno prostorsko-ekološkim potezam slovenskih pokrajin ter njihovim skromnim in izčrpanim naravnim virom. Jedrsko elektrarno bi ukinili do leta 1995. No, kot veste, jedrska elektrarna še stoji v kontekstu zelenega prehoda kot prelomne točke trajnostnega razvoja, ki bomo zgradili še eno. Milijardna investicija v T6, za katero se je oblast odločila leta 2006, podpirala pa so vse kasnejše vlade do potem izstopa stranke Zares iz tedaj vladajoče koalicije, pa je ena najdražjih in najbolj spornih v samostojni Sloveniji. Čeprav je energetsko vezana Slovenija na lignit in premog, ki je že Stanet Kavčič konec 60-ih let. To je bil tako imenovani projekt EKK Velenje, ki ga najbolj poznate, po katerem naj bi lignit predelovali v plin in ga lahko razpeljali in celih dostavljali v celi Sloveniji. To je bil projekt, ki so ga sicer začeli že Nemci. Ne. No, danes beremo v časopisih, da naj bi T6 zaprli v 2 ali 3 letih skupaj z velenskim premogovnikom in tako naprej. Ne. Čeprav vemo, da taki procesi ne, trajajo 20, tudi 30 let. Ne. To je del tega, te slovenske kampanjske politike, ne, o kateri bom še kaj rekel. Na področju stanovanjske politike naj bi država pomagala državljanom pri uresničevanju njihove pravice do stanovanja. Pri tem ne bi smela ustvarjati posebnih privilegijev za posamezne kategorije prebivalstva. Stanovanja bi morali dobiti vsi, še posebej pa mlade družine. V Jugoslaviji je bila pravica do stanovanja zagotovljena v ustavi in država jo je tudi uresničevala. V Sloveniji pisci ustave pod vplivom nastajajoče neoliberalne politike in kapitalizma tega niso upali predpisati na podoben način, ker se jim je zdelo preveč socialistično, to sami izjavljajo danes. Ne. In država naj bi po sedanji ustavi zgolj ustvarjala pogoje, da bi prebivalci prišli do stanovanja. Demosova koalicija je izvedla poceni privatizacijo okrog 140 tisoč stanovanj v družbeni lasti. Ta denar pa je bil na to deloma porabljen za druge prioritete, drugo deloma so pa z njim gradili stanovanja za trg, ne, ki so bila malo cenejša od drugih, ampak to seveda stanovanjskega problema ni rešilo, ker ni bilo in ni najemnih stanovanj, ne, ki bi bila najprimernejša oblika recimo nekaj adekvatnega prejšnjih družbenih stanovanj. Torej stanovanje ni več pravica kot v prejšnjem sistemu, pač pa je zgolj zapisano splošno določilo, da država pomaga ljudi pri reševanju tega vprašanja. No, v praksi je bila potem dolgoročna stanovanjska politika seveda povsem zanemarjena. Ne.
krnila dolgoročne posledice za vidne razvoj, povzroča izseljevanje propulzivnih mladih kadrov in tako naprej. Tukaj sicer izstopa Ljubljana, ne, kot vemo, ne, ampak so problemi seveda tudi drugi. Za zdravstvo, ki je 30 let nekako vegetirala na osnovi socializma, Slovenija doslej naprimer ni bila zmožna zgraditi inštitucije, primerljive s kliničnim centrom. Torej je bila takrat vizija, so ugotavljali, najprej so ugotavljali, da je po katerem koli kriteriju zdravstvo bistveno podfinancirano. Da bo Slovenija namenja vsaj 2 do 3-krat manjši delež družbenega proizvoda kot razvite evropske države. Da je zdravstvo razdrobljeno, da Slovenija nima dolgoročnega razvoja zdravstvenega varstva, niti strokovne ustanove, ki bi imela pooblastila in realno moč, da bi skrbila za usklajen razvoj zdravstvenega varstva v vsej republiki. Zato na področju zdravstva kot ene temeljnih pravic obstaja diskriminacija. Torej, to je ocena iz leta 1990. Skoraj identične besede, kot vemo, že 30 let uporabljajo številni ministri in ministrice za zdravje. Stranke konkretnih rešitev niso ponujale, razlikovali so se že pri pogledu na to, ali naj to reši javno ali zasebno zdravstvo, ki pa bi vseeno po tedanjih kriterijih, obljubah moralo biti tesno povezano z javnim zdravstvenim sistemom v enoten sistem z enakimi kriteriji strokovnosti in nadzora. No, kje je zdravstvo danes, mislim, da nam glede na leta ni treba razlagati. Podobno je bilo s pokojninami, ne? Tudi tam so bili načrti in obljube, da bo urejeno pokojninsko zavarovanje tako, da bi dostojne pokojnine in starostno oskrbo dobili vsi, da bi za to skrbel državni fond. No, to stanje seveda tudi v realnosti precej drugačno. Ne. Naštel sem samo nekaj primerov, ne, tak res velik razkorak med splošnimi obljubami in pričakovanji ob nastanku nove države, ne, in današnjo realnostjo se lahko praktično pokaže čisto na vseh družbenih področjih. Nerazumevanje smisla države se ne kaže zgolj pri vprašanju glavnih funkcij za zadovoljevanje osnovnih potreb državljanov, ampak tudi v odsotnosti osnovne državne geostrategije. Slovenija se ne zaveda pomena prometnih poti lastne države, zato jih tudi ne obvladuje. Brnik je precej zamaknjeno, da ne bom rekel zakotno letališče v lasti Frankfurta, posredno torej nemške države. Letališče sledi interesom dobička svoje družbe in svoje države. Ti pa niso interesi slovenske države, vsaj ne turistični, ne gospodarski in tudi ne prometni. Gradnja 30 km železnice od glavnega mesta do Ljubljane, do letališča, torej tega država ni zmogla niti v času, ko je bilo letališče v njeni lasti. Adrijevo letalsko družbo, ki je bila v Jugoslaviji eden od težko priborjenih simbolov republiške državnosti in stebrov slovenskega, teda je posvet kar precej usmerjenega gospodarstva, so politične elite pustile propasti, ne, ali načrtno, ali z malomarnosti, to se seveda da razpravljati. Ne. Z njim pa se vrst izobraževalni sistem, ki je vezan na to vso infrastrukturno servise in tako naprej, ki so se vzpostavljali skozi desetletje. Ne. In to v državi, ki stavi na turizem, da o transportu v kriznih časih, kot je bila pandemija, recimo, ne govorimo. Slovenija je železniško slepo črevo. Za mednarodne povezave je treba, tako kot pri letališčih v tujino. Gradnja novih železniških prog, ki bi bila edina smiselna, terja 20 ali 30 letni razvoj in milijardne investicije. Torej izrazito dolgoročne programe, ki niso vezani na mandate posameznih vlad. Če bi Slovenija imela razvojno vizijo, bi v tem trenutku gradili železniške povezave, ki bi prišle v uporabo okrog leta 2040.
tako pa zgolj popravlja posamične odseke. Tudi železniško postajo v Ljubljani, ki je še iz avstro-ogrskih časov, se prenavlja šele po 30 letih in po nekem, in to po nekem okrnjenem konceptu. Vsi veste, da je javni promet v Sloveniji izrazito slab, nepovezan in da ni konkurenčen vožnjam z avtomobili. Tudi tam, kjer bi moral biti, ne, kjer bi objektivno lahko bil. Načrti za avtocestni križ so bili narejeni konec 60-ih let, takrat seveda precej vizionarsko, a v povsem drugih razmerah in ob drugačnih kalkulacijah. Na samostojna Slovenija je pač to dogradila, počasi ne, ampak seveda že ob odprtju ti posamezni kraki niti sistem kot celote niso omogočali osnovnega pretoka. Promet v Sloveniji je v teh 30 letih rasel z od 4-5% stopno. Takrat je bilo načrtovano, recimo, da bo avtocestni obroč okrog Ljubljane prinesel 20 tisoč vozil, kolikor približno ne, se je dalo izračunati. Danes jih je blizu 90 tisoč, v samom mestu pa pride še več, kar okrog 120 tisoč. Tukaj se postavlja vprašanje tudi nadnacionalnih tvorb. Ne. Mi približno vemo, kakšen položaj je in je Slovenija v Jugoslaviji. Seveda to ni primerljivo z Evropsko unijo, ne po številu prebivalstva, ne po politični moči, ki ima Slovenija. Vendar tudi tam, kjer bi lahko imela neko samostojno politiko, ne, se v bistvu zasilila in v bistvu zanje Slovenija ne prizadeva. Ne. In skozi teh, torej, od vstopa v Evropsko unijo, pa tudi že v tem prvem obdobju, ne, približevanja Evropski uniji, ne, lahko sledimo zelo podobni nereflektirani politiki, torej sledenju smernicam evropskih birokratov, ponavadi nižjega ranga, ne. To se je zlasti pokazalo prvič v pristopnih pogajanjih, ne bom zdaj navajal primerov, nekaterih se najbolj spomnite v zvezi s carinskimi prodajalami in še nasičenim drugim. Ne. Ampak zlasti se je to pokazalo v času ekonomske krize in po njej, ne, ko je Slovenija zaradi takih zavez, ki pravzaprav nikjer niso bile zapisane, konkretizirane, Evropski komisiji, torej zares Evropski komisiji, ne, poceni prodala z milijardnimi zneski sanirane državne banke v imenu zahtevane privatizacije ali pa kar samo inicijativno pa razprodala še nekaj drugega vitalnega premoženja. Tukaj bi jaz to sprednje postavil glavno trgovsko prehrambeno verigo Mercator. In bom kasneje še nekaj rekel o tem, zakaj. Torej, danes je zato na področju samooskrbe prehransko odvisna od tujih trgovskih verig. Ne, lahko si predstavljate, če ne bi to vojaki za kofanje ribe in tako naprej vozili med pandemijo, v kakšnem stanju bi Slovenija bila. Ne, torej tukaj pri takih vitalnih zadevah ne gre za vprašanje ali zgolj za vprašanje lastništva, pač pa zato, da v krizni situaciji država ni dala možnosti vpliva. Pri bankah ne na denarne tokove in ne na kapilarni sistem gospodarstva, pri preskrbi ne na distribucijo in ne na cene. Podobno kratkoviden odnos ima država sicer tudi do naravnih bogastev in njihovega izkoriščanja. Velike komplekse nekdaj državnih gozdov je prepustila katoliški cerkvi. Pravico do pitne vode je sicer na pritisk javnosti zapisala v ustavo, v praksi pa imajo v veliki meri nadzor nad njo privatizirane pivovarne in razni koncesionarji. No, v podeljevanju koncesij je slovenska država sploh unikatna. Postojansko javo, s katero se reklamira po celem svetu, je dalo upravljanje zasebniku, ki ima vlasti večino okoliških političnih kapacitet. Blejski otok upravlja katoliško cerkev, sotesko Vingar pri Bledu, pa napol privatizirano lokalno turistično društvo, ki ne ve, kam bi z denarjem.
Seveda ne gre za to, da bi imel nacionalnega interesa, ki je bil in je še vedno v Sloveniji po eni strani zasmehovan, po drugi pa zlorabljal za zasebne posle s privatizacijo in privatizacijo, obvladovali vse. Gre pa za strateški premislek, kaj in kje. To je bistveno in to država, ki razmišljajo dolgoročno tak razmislek, ki seveda imajo. Ne. Torej, ni razmisleka o tem, kaj v procesu, kaj ni bilo takrat razmisleka o tem, kaj v procesu privatizacije ohraniti in kaj prodati, ne o tem, v kateri del Slovenije spustiti tuji kapital in pod kakšnimi pogoji. Kakšna posledica ima postavljanje strankarskih in osebnih interesov pred države, se je zelo hitro pokazalo v kratkem času, takrat, ko se je Slovenija tesno narezovala na Mačarsko in odpirala mačarskemu kapitalu. Podobno sicer velja za nekdaj ekonomsko šibkejši Hrvaško in Srbijo, kjer bi po zdravo razumski in zgodovinski logiki Slovenija morala krepiti svoj ekonomski položaj in investicijsko posegati na zadnje strateško pomembna področja, je pa proces šel v obratni smeri. Torej, z razvojenega stališča smo dovolili, da nas dohitijo in prihitijo vzhodnoevropske države, na katere smo nekoč gledali zviška. Te države so neprimerno bolje od Slovenije izkoristile vstop v EU in se vsa infrastrukturno modernizirale bolje od Slovenije. Seveda je v tem, so v večini teh držav, pa vsaj velikem delu, je bil ta sistem pomoči tudi zlorabljen za kanaliziranje evropskega denarja v roko s politiko povezanih oligarhov, značilno za Mačarsko, pa še za, tudi za druge države. Niso še vse od teh držav dohitele Slovenije, vendar tukaj govorimo o nekaj odstotkih družbenega proizvoda, gor ali dol, dejstva so pa neizprosna. Ogromen razvoj in zaostanek iz časov socializma so nadoknadile ali Slovenije tudi prehitevale. Ob tem pa Slovenija na drugi strani ni zmanjšala zaostanka za sosedno Avstrijo, s katero se tako radi primerjamo, in smo še vedno le na malo več kot polovici njihovega bruto družbenega proizvoda, kar je bistveno manj, kot je bilo recimo konec 70-ih let v zlati dobi socializma. Danes med novinarji in komentatorji, pa tudi med javnostjo, v medijih in na socialnih omrežjih, je nekako izoblikovano splošno soglasje, kaj je v državi narobe. Imamo pa zelo različne poglede na to, kdo je za to odgovoren in nimamo nobena analitična raziskava o tem, kje so vzroki, kdaj so nastali in zakaj so bili posamezni družbeni segmenti podvrženi napačnemu razvoju. Razumljivo je, da je bilo v času razpadanja Jugoslavije, ko Slovenija ni imela kam, v ospredju vprašanje, kako doseči osamosvojitev in možnosti za razvoj. Srečna okoliščina za Slovenijo je bila, da je Jugoslavija razpadala v času, ko se je Evropa politično združevala in je hotela pokazati, da obvladuje razmere na svojem kontinentu. Zato so se evropske elite takrat potrudile, da so zagotovile mir in omogočile mednarodno priznanje Slovenije. Takrat je veljala teza, to je nekaj mesto pred združevanjem, pred združitvijo Maastrichtu, so evropski politiki govorili, Evropa je stvar evropske politike, ZDA nimajo več kaj iskati, tukaj ni mogoče biti jugoslovanski problem. To so bili njihovi javni nastopi. In ZDA so na to pristale, so se strinjale, kalkulacije da pa enostavljena, takrat so bili pač v prvi zalivski vojni in njeni so druge probleme, so rekli v redu, če lahko uredite toliko bolje, če ne se boste pač priplazili nazaj. To je bila recimo ta ameriška geostrategija, v kateri se je izkazala seveda, da so imeli prav. No, za Slovenijo je bila velika sreča tudi to, da po tej neuspeli intervencije JLA je Milošević izgubil interes za Slovenijo, še vedno koncept Velike Srbije in je
in bo Slovenija počinila več interesantna. Zato je tudi pravzaprav preprečil JLA, da bi začela s tem drugim valom, drugim udarom, ki bi Slovenijo porušili. Ne. Tako da včasih se hecam, da bi morali Miloševiću postaviti spomenik v Sloveniji. A zakaj so se slovenska razmišljanja o prihodnosti ustavila pri osamosvojitvi in vključitvi v EU, da to so potem na hitro navezali tudi NATO, in zakaj v več kot 30 letih ni prišlo do tako imenovanega tretjega družbenega soglasja, o katerem so sicer nekateri politiki tistega časa, predvsem Milan Kučan, govorili. Ne. Torej, teh vzrokov je več in so precej kompleksni. Leta 1990 je bila nova, heterogena desna koalicija Demos, ki je prevzela oblast do dosežkov v socializmu mnogo bolj kritična, kot recimo ti zahodni časopisi Ostrit in drugi. Oblast je sicer res prevzela v času jugoslovanske ekonomske in politične krize, a s povsem zgrajeno državno strukturo, ki je bilo treba le dodati funkcije v povojnih desetletjih dogovorno prenesene na federacijo, torej zunanja politika, vojska, valuta in še nekaj na to vezanih zadev. Nova vlada je tudi podedovala tedaj še dokaj profesionalen in odgovoren državni aparat, ki je zmogel pripravljati potrebna gradiva in izpeljati potrebne postopke. No, kljub temu so bile nove oblasti prepričane, da se je Slovenija v katastrofalnem stanju, da bodo morali začeti iz nič, ne, se pravi, kot bi bili leta 45 v porušeni Sloveniji, ne, leta 90, da pa bo samostojna Slovenija, ko se bo otresla in gospodarstva in prevzela v plani vojni zmagoviti model liberalne, neoliberalne ureditve družbe, v kratkem postala druga Švica. Zgrešenosti, ki so se začele, imajo več vzrokov. Eden je v ideoloških predsotkih do bivšega sistema in njegovih uspehov, ki se je na ekonomskem področju izrazil v geslu socialističnim paradnim konjem ono polomili noge. Še bolj je do izraza prišla do sovraštva dela Demosovih veljakov, prišlo do izraza sovraštva dela Demosovih veljakov do Jugoslavije, katerega posledica je bil politični obračun z jugoslovanstvom doma in v odnosu do bivših jugoslovanskih republik. Očiščenje od jugoslavizma naj bi izvedli tudi v demografskem smislu, če ne drugače na neljub način, kot je to še pred plebiscitom definiral vodja Demosa Jože Pučnik. Posledica take miselnosti se je najbolj izrazala in izkazala v odnosu do tako imenovanih izbrisanih. Za državo dolgoročnejše posledice pa je imel politični in ekonomski umik iz prostora bivše skupne države, ki je deloma izhajal iz pragmatičnega razloga, da se Slovenija odmakne od problematičnega, vojno zapletenega prostora, še bolj pa je bil ta odmik pogojen ideološko in kulturno, torej več vrednosti kompleks do Balkana in manj vrednosti do Zahodne Evrope. Eno od tedanjih kratkovidnosti je na koncu z milijardnimi zneski morala plačati nova Ljubljanska banka, ker ni hotela izplačati nekaj 100 milijonov tedanjih nemških markov, seveda čudov v nemških markov, na varčevalcev, na Hrvaškem in Bosni in Hercegovini. Tukaj ni seveda šlo samo za denar, ampak s tem je izgubila ugled in ekonomski prostor, ki ga je dotlej suvereno obvladovala. Ljubljanska banka je bila poleg Jugo banka edina v Jugoslaviji, ki je imela podružnice po vseh republikah. V ta prostor, v katerem je Slovenija nekoč ekonomsko dominirala, so potem uspešno vstopile druge države. Ekonomsko nekdaj šibkejše republike pa so uspešno in desetinsko vstopile v slovenski ekonomski prostor, med drugim kupile Mercator, nekatere banke, del turističnih mobilnosti in pomembne finančne institucije ali podjetja. Morda se spomnite, kakšna vojna je bila takrat s Srbijo, zaradi fruktanovega soka, če da Slovenci po ceni kupujejo srbske breskve in da ga prodajajo fruktanov sok, kdo je danes lastnik fruktala? Srbi.
Drugi vzrok je obnovi kulturnega boja in percepcije dela Demosa, sicer razglavno sestavljenega iz bivših komunistov, da mora zmaga na volitvah prinesti obračun s socializmom kot sistemom, načrtovana lustracija pa torej z njegovimi nosilci in drugimi političnimi nasprotniki. Torej, politična moč mora biti orodje za prevzem gospodarstva skozi denacionalizacijo in privatizacijo. To se je zgodilo le deloma, torej ta Demosov koncept ni uspel je z nacionalizacijo, ni pa uspel do konca s privatizacijo. Zato se je potem razvila teza o nepravično porazdeljenem osamosvojitvenem kapitalu. Torej, levo-liberalni blok naj bi si prisvojil rezultate tako imenovanih pomladnih strank, kar je sicer izmišljen izraz, samooklicano zaslužnih za osamosvojitev. Na tej osnovi se je potem začel kulturni boj, ki je onemogočal dosego kakršnega koli tudi minimalnega soglasja. Tretji vzrok je v koncipiranju političnega in ekonomskega sistema, ki je izhodiščne družbene odnose skozi ustavo in na druge načine zacementiral tako, da jih praktično ni mogoče več spremeniti. Ustava, s pomočjo katere naj bi se po prvotnih načrtih tudi osamosvojili, je izhajala iz nacionalnega romantizma ustavne opozicije iz druge polovice 80-ih let in je bila mišljena kot prehodna. Deloma je kopirala po selektivnem principu nemško ustavo, deloma pa so njeni pisci v njej zapisali nekatere domačinske posebnosti, ki so izhajale iz bojazni pred uzurpacijo oblasti. Predsedniška funkcija je bila definirana protislovno in izrazito omejevano iz strahu pred Milanom Kučanom. Politični sistem je bil izoblikovan iz zatečene situacije množica strank, ki so nastale pred prvimi medstrankarskimi volitvami. Želja tukaj je bila, da bi preprečili absolutno prevlado ene stranke ali enega bloka in zato je bil uveden proporcionalni volilni sistem, ne, kar je v osnovi seveda logično, ne, in tudi pametno, ker naj bi to preprečila avtokracijo, ki je bila sicer stalnica slovenskega političnega življenja tudi že prej. No, ampak zaradi pomankanja demokratične tradicije je takšen volilni sistem povzročil razvoj partitokracije, v kateri stranke državo razumejo kot plen in si jo glede na posamezne volilne izide delijo pač znotraj koalicije, ne, po resorjih, ki jih dobijo s koalicijskimi pogodbami. Njihov neposredni vpliv, vključno z nameščanjem vodilnih kadrov, torej sega na vsa področja. Posledica pa je sistem, ki vsaj na ravni ustavne večine v glavnem mest preprečuje dominacijo ene stranke ali enega bloka, a po drugi strani omogoča nekakšne politične tuče znotraj parlamenta, ko je skupovanje glasov in prestopanje strank možna zamenjava predsednika vlade in vzpostavitev nove vladajoče koalicije brez volitev. Predsednik država pač ali kakšna druga avtoriteta pa nima moči, da bi to presekal. Dvodomni sistem, v katerem naj bi državni svet predstavljal interese posameznih družbenih skupin, predvsem pa regij, seveda je ostal zgolj v nekem zelo, na neki zelo rudimentarni ravni, lahko bi pravzaprav rekli, da se je spiši. Državni svet je izrazito politiziran, strankarsko razdeljen, pokrajine pa zaradi interesov strank, da se razdrobljenost na majhne občine, ki nimajo pravega zagona in so večinoma finančno odvisne od države, ne spremeni, ker jim pač to ustreza. In zato pokrajine niso bile ustanovljene in mislim, da za časa vsaj moje razdrobljenje tudi ne bodo. Volilni sistem torej daje strankam pravzaprav absolutno moč pri oblikovanju kandidatnih list, preprečuje tako njihovo notranjo demokratizacijo kot modernejšo participativno obliko urejanja političnih in družbenih odnosov. Stranke so si skozi 30 letja podredile številne paradržavne svete, agencije in druge institucije, ki so postale odlagališče za strankarske kadre.
Tudi državna uprava se je množila s strankarskimi kadri in je v kompliciranem in nepreglednem sistemu slabo operativna in nesamostojna. Ne. Ker pa je za ustavo potrebna dvotretjinska večina, jo je praktično nemogoče spremeniti. Zato tudi, kot veste, volilni zakon ostaja nespremenjen, se stranke se ne morejo dogovoriti niti ali ne pristanejo niti na to, da bi imeli tako kot pri evropskih volitvah preferenčni glas. Ne. Se pravi, če pogledate politično sliko Slovenije, imate na eni strani na desnici dominantno eno stranko, ki je organizirana kasarniško, in tako je po prihodu na oblast nadaljuje s podrejenjem država tam, kjer je končala v prejšnjem mandatu. Fluidno levo-liberalni del pa pred vsakokratnimi volitvami napravi neko novo stranko in voditelja, ki se vsakeč znova uči vladanja, na to pa skupaj stranko izgine. Zato slovenski politični domet ne seže čez preživetveni nagon enega mandata, načrtovanje razvojnih projektov, ki bi koristil šele naslednjim generacijam, pa je daleč izven formamentis slovenskih politikov. Ne. Torej, posledica je bila, da je Slovenija v času tranzicije opustila državno načrtovanje. Politično-ekonomske elite so načrtovanje razumele kot socialistični relikt petletk dolgoročnih in srednjeročnih planov. Niso čutile potrebe po novem sodobnejšem modelu načrtovanja, kakršnega uporabljajo razvite demokratične države. Niso se zavedali pomena, ki ga ima načrtovanje še posebej za majhne države v hitro razvijajočem se globalnem sistemu. Tukaj je prišlo do konglomerata, na ujelo se je več različnih interesov, ne pri tem zavračanju načrtovanja. Ideološki predsodki so se ujeli z interesi nekaterih družbenih skupin, strank in posameznikov, katerih cilj je bil, da se nova družba skozi privatizacijo in denacionalizacijo vzpostavi čim bolj nepregledno. No, Slovenija sicer ni brez načrtovanja, torej brez zgodovine planiranja. Na zgodovino planiranja smo poznali že na začetku Jugoslavije, na Avstro-Ogrski seveda ni bilo možno zaradi razdeljenosti na historične države. Ampak od prve kraljeve Jugoslavije naprej pa in najprej, najbolj se je potem seveda razbilo v socialistični Jugoslaviji. Ampak že leta 18. je recimo en ekonomist Milko Breziger napisal ekonomski program, ne, ki se potem zaradi spremenjene geografske strukture oziroma tega ozemlja, ki je tako v Jugoslavijo, ni uresničil tako, kot je načrtoval, da on je načrtoval Koroško, načrtoval je Trst, na Prekmurje, takrat nihče ne mislil in tako naprej, ampak to je manj pomemben del. Ne. Breziger je izhajal iz tega, ali je ta prostor, ali ima možnost preživetja in ekonomskega razvoja. Predvidel je nacionalno družbeno planirano gospodarstvo, nujno modernizacijo slovenskega kmetijstva, koncentracijo kapitala, industrializacijo in bil je prvi, ki je izračunal socialno košarico, torej kaj povprečna družina v tedanjih razmerah potrebuje za preživetje. Načrtovanje je tudi med drugo svetovno vojno. Partizansko gibanje, odporniško gibanje je sprostilo neko nevarjetno energijo, ne, ki jo vodila do vzpostavitve državnosti. Ne. In je že med vojno načrtovalo po vojni ureditev. Ne. To se je danes težko predstavljati. Ne. Da tam leta 1944 nek znanstveni inštitut, recimo sredi Kočevskih dolgov, načrtuje razvoj povojne Slovenije v federativni Jugoslaviji. Se pravi, generacije pred tem so znale razmišljati dolgoročno. Ne. Po drugi svetovni vojni imamo več teh obdobij, ki jih sedaj ne bom obnavljal, ampak tisti, na katere pravzaprav še danes nekako Slovenija vegetira oziroma stoji in se ni ga pa nadgradila, je tako imenovan Kavčičev liberalni koncept, ne, ki se je začel razvijati
ti konec 60-ih in v torej začetku 70-ih let. Bom potem na koncu rekel še dva stavka o njemskih profesor. Včasih tudi približujem konec. Ne? Torej, zaradi teh razlogov, ne, ki sem jih naštel, je slovenska torej, tranzicija potekala zelo stihijsko. Ne. In ker gre tukaj za enkratne in nepovratne procese, je tudi težko, tudi ko se zavedaš ne, nekih napak ali stran poti, je to izrazito težko, ne, težko popraviti. Ne. Omenil sem že Drnovška in njegovo pač to pragmatično politiko prilagajanja trenutnim kratkoročnim trendom, ne, ki jo je zagovarjal ves čas, dokler je bil predsednik vlade. Ne. Ko je postal predsednik države, je pa to stališče spremenil. Ne. Je priznal, da je pravzaprav stvar potekala stihijsko, da država ne more brez načrtovanja in potem kot predsednik država je tudi organiziral nekaj posvetov na temo prihodnosti, je pa to vedno bolj ali manj, torej leporečenje ni imelo neke globje vsebine. Ne. Ampak je, v nekaj intervjujih na leta 2003 je rekel, ne, da moramo imeti nek pogled, kako naprej in da zgolj z improvizacijami ni mogoče uspešno upravljati države. Ampak seveda, potem, ko so bili vsi ti glavni privatizacijski procesi, da je ta privatizacija v treh fazah, da je vse drugo že končali. Tako je, da če pogledamo to 30-letno zgodovino, je vstop v Evropsko unijo doslej edina pomembnejša prelomnica, ki je Slovenijo prisilila v modernizacijo zakonodaje in vsaj k parcialnemu planiranju, ki pa je seveda glavno vezano na kohezijske sklade in na druge vire, ki prihajajo iz Evropske unije, na enkratne pomoči, kot je bilo v primeru pandemije ali sedaj v primeru torej poplav, naravnih nesreč in podobno. Ne. Torej, slovenske politične elite, in to ne glede na barvo, v 30-ih letih niso zmogle preiti od miselnega koncepta dežele k osmislitvi države, ki smo jo v neki turbulentni konstelaciji mednarodnih razmer dobili z mnogo manj napora, kot so ga prejšnje generacije morale vložiti za bistveno manjše dosežke. Tako da danes v Sloveniji popolnoma spremenjenih razmer, zavestno ali podzavestno, še vedno nekako slonimo na razvojnih programih, ki jih je leta 1969 napisala vlada Staneta Kavčiča. In za katere vemo, kako je šlo propulzivno gospodarstvo, atomska elektrarna, ne, in torej prehod od težko industrijske, postindustrijske obdobje in tako naprej. Ne. Če to gledate ideološko, ne, je ne nazadnje razvidno tudi iz te pravzaprav po svoje nepomembne polemika ali ideološkega boja o tem, ali bo torej spomenik osamosvojitve stal na Trgu republike ali ne bo. Zakaj je to pravi nekdani trg revolucije? Ne? Ker nekdani trg revolucije v Ljubljani z Iskro, z Ljubljansko banko, z Maksim Markom, z Tankarjevim domom, parlamentom, torej skupščino in spomenikom revolucije simbolizira najuspešnejše obdobje slovenske socialistične državnosti. Ne? In sedaj postavljati spomenik samostojnosti v to, tako okolje v bistvu samo po sebi pomeni, da v 30-ih letih pač nisi uspel ustvariti prostora ali stavbo, ki bi simbolno predstavljala razvoj 30-letne Slovenije. Ne, se pravi, nimaš česa pokazati na vzven. Ne, in skozi to se tudi vidi ta problem recimo ne, tega slovenskega neplaniranja in stihijskega razvoja. No, seveda je spodbudno danes in upam, da nam
nekako, ne, vendar ne daje neko prihodnost, da se je prebudil del mladih, da je znova oživela civilna družba, ki politiko kontrolira in od nje zahteva, da obljube da uresniči. Vendar tudi zanjo vzpostavitev neke moderne družbe ne, ne bo ravno lahka naloga. Ne. Slovenska torej država bo morala biti v prihodnje mnogo bolj jasno definirana, kot je sedaj. Mnogo bolj se bo treba dogovoriti o tem, kakšno vsebino naj ima, kaj se da popraviti od zapravljenega. Na sicer bo to pač neka lupina, zastavo, himno in nekaj rituali. Ne, se pravi, vsaj nekaj ekonomske podstati, ki upravlja tudi družbeno in socialno funkcijo, torej nadzorovanje ključne infrastrukture in seveda predvsem skrb za dostojno življenje vseh generacij. Ne. Jaz osebno mislim, da je največji poraz vseh političnih elit v 30-letnem obdobju države, da niso uspela organizirati družbe na način, da bi bilo poskrbljeno za vse družbene sloje komaj 2-milijonske skupnosti, kar je pravzaprav manj, kot imajo prebivalce v srednje velika evropska mesta z enim županom in nekaj 10 uradniki. Seveda je država drugače organizirana, rabi drugačen kontekst, ampak gre preprosto za organizacijo nekaj najbolj osnovnih družbenih podsistemov. Torej, dejstvo je, da majhna v znanosti in tehnologiji razdrobljena Slovenija potihem zaostaja. Ampak tega si ne priznamo. Ne, živimo pač v nekem samozadovoljstvu in si vidni povprečja in s takšno mentaliteto bo zelo težko doseči modernizacijsko raven razvitih družb. Ne. Danes, kot veste, se pojavlja ne, neka razprava o tem tako imenovanem trajnostnem razvoju, zelenem prehodu in tako naprej, ne, ki je postala spet politična floskula. Ne. Ja, jaz sem moral zdaj, ne vem koliko časa, porabiti ne 3 tedne za to, da sem v program, ki ga učim, ne, torej sodobna slovenska zgodovina, nekako pripeljal trajnostni razvoj. Ne, tako da zdaj poslušate trajnostno predavanje v slovenski zgodovini. In to je na vseh področjih. Ne, posod, če se ne pojavi beseda trajnostni razvoj ali zeleni prehod, pravzaprav nimate šanse, da kjerkoli videte skoli ali s projektom ali s čim drugim. Torej, v bistvu je pravzaprav vse eno, kako to poimenujemo. Če bo to nekaj, okrog česar lahko dosežemo soglasje toliko bolje, seveda. Ne. Ampak v osnovi gre pravzaprav za to, kako urediti družbo, da bo kohezivna, s čima socialnimi razlikami, ne, in da bo funkcionirala in da bo napredovala. Ne. Vse stvari je lahko povedati tudi brez učenih besed. Ne, ker v času povojnih generacij, ne, ki so res nosile težo tega, na čemer pravzaprav baziramo danes, ne, je bil splošni cilj zelo preprost. Ne, kakorkoli so ga zavijali v tak ali drugačne politične besede, ne, ampak je bilo jasno, generaciji naših otrok mora biti bolje in ne slabše, kot je naši. Ne. In najmanj to bi moral biti samoumevni cilj tudi sedanje države, torej ne glede na to, kakšen naziv bo imel morebitni novi družbeni dogovor, ki bomo do njega prišli. Mirko Brezigar, ki sem ga omenjal, je leta 1918 v svojem ekonomsko-nacionalnem programu zapisal: "Marjajo se stebri dosedanjega političnega ustroja. S to največjo spremembo, kar jih je videla človeška zgodovina, se bodo začrtala tudi gospodarstvu nova pota. Stojimo pred velikim gospodarskim preobratom." In na koncu je zapisal še: "Od nas bo odvisno, ali bo zgrada dobra ali slaba." Hvala.
dobi besedo, če bo tukaj pravimo. No, izjivov je gotovo dovolj, sem doživljen. Vsak seveda je teh 30 let doživljal subjektivno svojega stališča, ker pri velikih prehodih je vedno tako, ne, da nekatere družbene skupine dobijo, druge izgubijo. Ne, in taka je tudi percepcija zgodovine običajno. Tako gledamo svoje osebne stališče. Ja, če ne, komu pa mogoče kasneje bo govoril, hran, igrači, tako nekaj. Ja, ne, da se pa. Jaz nekaj vprašam, kako na bok te mogli odgovoriti, ker ni zgodovinsko vprašanje, ampak kakšne so bile, kako smo imeli možnosti se izognati vsem tem pa s tem neoliberalizma, ki smo ga pravzaprav 90. leta že lahko spoznali. A je to zdaj bila samo vloga političnih delit? A je gospodarski menedžment, mislim, tudi za to, da bi lahko rekli, iz napak se učimo. Kaj se bomo naučili, če jih ponavljamo? Ja, ne, tudi se pravim, to je pod proces, ki ga ni mogoče vrniti. Ja. Lejte, stvari so šle postopoma. Ne? Če gledamo recimo privatizacijo, ne? Privatizacija ima več faz. Ne? Prva faza je še v času Demosa. Ne? To je privatizacija, ki se je začela še v Jugoslaviji po Markovičevem zakonu. Ne? Okrog privatizacije je v Demosu prišlo do konflikta, ne? Zato je tudi razpadlo. En del je hotel, če reče poenostavljeno, hrvaški model, ne, ker Franjo Tučman je imel vizijo ustvariti 200 družin, ki bodo obvladovali celo Hrvaško. Ne. In to je bil Demosov koncept, je bil, mi imamo politično moč, s politično močjo moramo dobiti ekonomsko moč in moramo dati svojim ljudem, ne, malce še obračunati s temi socialističnimi direktori in tako naprej. Ne, in to nam bo osnova za naprej. Tukaj so se razšli, ne, ker je bilo zelo hetero, ker je bila zelo heterogena situacija. Drnovšek je potem nadaljeval s tako imenovanim pidovsko privatizacijo. Ne, tukaj se je Slovenija takrat še precej razlikovala od vzhodnoevropskih držav. To je bila miselnost, ki sicer sama po sebi ni bila slaba in ni bila za ljudi privlačna, ne, da bomo imeli, da bomo vsi kapitalisti. Ne. Imeli bomo kapitalizem, ampak brez kapitalistov teh velikih. Ne. Zato so pač razdelili te voucherje. Ne. Ti voucherje, jaz vam tukaj številke, ne. Teh voucherjev je bilo, ekonomisti gledajo različno, ne. Ampak naj bi bilo recimo tam nekje za 2 do 3 milijarde preračunano v današnje evre. Celotno slovensko premoženje je bilo ocenjeno takrat na približno 5 milijard, potem je to zraslo na 20 milijard, pa se je med krizo spet poslovilo in tako naprej. No, skratka, ampak približno polovica tega premoženja naj bi prišla v roke državljanov prek PID-ov. Vi veste, kako je bil s PID-i. Nekateri so to dobro izkoristili, ki so vložili, ne? Nekateri so pač to, ker so lahko neposredno vložili propulzivne tovarne. Ne? Drugi so dali te pooblaščene investicijske družbe, kjer so potem zelo hitro, večina ljudi je to zelo hitro prodala. Ne? In potem je prišla ta tretja faza privatizacije, tako da, ko se je pidovska privatizacija končala, ne, so bili ti pidi, ne, je bilo nekaj državne lastnine, ne, ker banke in vse drugo ni bilo torej še takrat privatizirano, ne. In je bila ta delna lastniška struktura potovarna. Ne, to se je potem začelo pod Janšo koncentrirati, ne, kot veste, z notranjimi in tako naprej. Ne, se pravi, vse te faze imajo nek svoj razvoj. Ta Drnovškov koncept kot prehodna neka varianta sicer ni bil sklep, ampak
mislim, ne bi sklep, da moramo ga kar negativno popreti označati za slabega, ampak na koncu je, smo pristali tem kot vzhodnoevropske države, ki so to začele že leta 90. Ne. Tako da jaz v resnici ne vem, mislim, da tudi ekonomisti ne vedo, kaj bi bilo tisto, kar bi zelo različne poglede, kaj bi bilo, na kateri točki bi bilo treba nekaj narediti drugače. Ne. Stvari so šle, torej tako kot so šle stihijsko, od vlade do vlade, od interesne skupine do interesne skupine. Tako da tukaj pač je težko, da ta del pač je težko ocenjevati, ne, kot, da vem, ali izrazito negativno, vsaj čeprav vlada, ali izrazito pozitivno. Bolj je problem to, kar sem omenil. Ne. Bolj se mi zdi problem to, da država ni obdržala kontrole, vsaj nad strateškimi zadevami, nekaj da spet potrebno, da se je, kaj Slovenija da je še ostalo, se vidite. Da. Ostala je torej, energija, energosistem, ostali so i zavarovalnice, ostalo je Luka Koper. Vse drugo ni in zdaj se že bere te novodobne finančnike, ne, da če hočemo napredovati, da je treba še to prodati. Ne. Zdaj, kaj to pomeni? Poglejte, ne vem, nekako, mislim, da na 9 milijard je bila ocenjena škoda v poplavah. Pa je cela Slovenija stala in še vedno stoji. Vsa ministrstva so morala skrčiti. Povsod se reže, čeprav ne tako opazno, kot se je v času zunika. Se pravi, eno državo, ne, ena naravna sreča, ki je bila konc koncev omejena, tako pretrese, da praktično ne more eno obdobje funkcionirati in če ne bi bilo pomoči Evropske unije, bi bilo še prej. Se pravi, da osnovni parametri funkcioniranja države tako v ekonomskem sistemu niso prav zastavljeni. Zakaj ne? Zakaj je to, kar sem nekako skušal povedati? Ne? Ker mi nimamo dolgoročnega načrtovanja. Ne vemo, kaj naprej, ne razmišljamo o prihodnji generaciji. Govorim se na to celo politiko. Razmišljamo o sebi in svojem mandatu, pač tiste prekošnje. Pa se vam ne zdi, ker se z zelo izbranimi besedami izražate o času, ko je bil Drnovšek liberalni, skoraj rekel neoliberalni pragmatik, pa do časa, ko je postal predsednik, pa še potem zbolel. Se pravi, iz tega liberala, dogmatskega liberalca se je prijavljiva dobrega človeka. Ampak na področju privatizacije je pa dobra zamisel investicij. Idol preoblikovanje v investicijske družbe, pa v neke sklade in tak naprej v bistvu temeljila pa njeni vrki prevari državljan. Omogočila je tistim, ki so to kupovali in tak naprej, poleg tega pa v privatizacijo to niso šla nikoli dobra in kvalitetna podjetja, razen za lastne delnice. Ostali državljani so bili pa prevarani. Jaz bom najprej rekel, država, ki je ekonomsko svojo politiko zasnovala na veliki prevari svojih državljanov, ni dobra država. Lejte, vam jaz povem, meni je od te privatizacije ostali dve Petrolove delnice. Jasno. Skozi vse te pide in prehode in tako. Sam to je vlada vodna. In to je en velik del tega. Ne, nisem jaz gledal na Drnovška tako zelo pozitivno. Veste, pri Drnovšku je problem ta, da za nas zgodovinar je, da praktično ni dokumentov. Da, stvari so se odvijale na netransparenten način, ne, tako ali drugače, razni, pogovorni, ampak dobro, če ostanem na neki percepciji, recimo te danje miselnosti. Ne. ZSMS, liberalna stranka, ne, leta 90, torej kasneša LDS, ki se je oženila z Drnovškom in do konca Jugoslavije, je v svoj program med drugim napisala, da je njen cilj zakonito bogatenje. No, bogatenje je ostalo, tisto zakonito se je pa v 10-letni Drnovškovi vladavini nekaj izgubilo. To je recimo najkrajše rečeno. In tudi
tedanji, ob koncu Drnovškove vladavine je tedanji varuh človekovih pravic, se mi zdi, ne, nekdo drug je bil Penko, ne vem kaj je že bil takrat, da je rekel, da 10-letna vladavina seveda je pripeljala torej taka, kot je bila država na rob legitimnosti. Generalno to živi, vse ja, ker, ja, no. Da je stvar pripeljala na rob legitimnosti, ne. Ampak tega ni sledil potem razmisle, kaj je Drnovšek naredil, pač pa so sledile te Janševe vlade, ki so pa imeli še manj predsotrov od tega. Ne. In tudi, seveda, zakonodaja nikoli ne sledi procesom, da, in sodni sistem nikoli ne sledi procesom, ki se dogajajo v družbi. Slovenija je posploh imela ta šibek sistem. Slovensko pravo je izjemno zakomplicirano. Ne. Anglosaksonsko pravo izhaja iz logike, da mora vsak razumeti vse. Ne. Naši ustavni in drugi pravniki ne pa izhaja iz obratne logike, da nihče od nas ne sme nič razumeti, ker potem oni izgubijo posko. Izvolite. Prej ste omenili, da bi še na koncu besedo ostane po Kavčiču, pa me zanima tudi, kak je vaš pogled na, recimo, na kak bi razumete vedeti, če bi se Kavčeva vlada držala, oziroma, a je sploh v drugih okoliščinah bilo možno, bi se držala? No, pri Stanetu Kavčiču je šlo v bistvu za notranji slovenski obračun. Ne, tukaj je Ni šlo toliko za odnos do Jugoslavije. Ne. Odnos do Jugoslavije so slovenske socialistične elite imele približno podobno. Ne. Ampak znotraj njih so se odvijale razne prestižne igre in Kavčič je bil, lahko bi rekli, malo preveč nestrpen človek. Ne. On je preveč odkrito je povedal. Ne. Če rečem na osebni ravni, je bila stvar taka, leta 1968 so prvič v Sloveniji izmerili slovensko javno mnenje. Ne. Tega socialistične države niso poznali, še vse kapitalistične. Ne. In od takrat se ne pretrgo namerili. In prvič so izmerili, koliko so politiki priljubljeni. In Stane Kavčič je bil na prvem mestu, kar del pa na nekim, ne vem katerem. Ne. In to je bila recimo ena od takih zamen. Ne? Drugič, on je bil do Jugoslavije zelo neposreden. Ne? On je sklical direktorje in je rekel, tovariši, pipce v Jugoslaviji so odprte, koliko si boste natočili odvisno od vas? Ne? Se pravi, ta koncept, ne, Jugoslavija nam omogoča, da delamo državo, čeprav niso govorili o državi, da so samo svojima, je bil takrat izjemno močan. Ne. Za koncem Kavčiča se ta politika se ima spremenila, da je šla deloma nazaj spet v tak težko industrijski kompleks. Ampak v osnovi se pa ni, ker veste, v gospodarstvu je nemogoče tako ne, hitro stvari. Ne. Tako da so stvari po inerciji v velikem delu šle naprej. Ne. Če bi bil še, jaz mislim, da še več od tega, kar so takrat naredili, bi se uresničilo. Se pravi, še mogoče bi bila Slovenija, recimo, če govorimo o boji v historiji, še malo boljšem, kot je sicer bila. Ne. Drugače pa se Jugoslavija zanjo izčrpala, se ni po svoji volji. To, kako je Slovenija želela neko neodvisnost in samostojno državo, to so biti, to je postavljena zgodovina za nazaj. Ne. Nihče ni videl Slovenije izven Jugoslavije, vse tam nekje do leta 88, ne. 87 mogoče po vojno. Ne. Tista 57 številka Nove revije so prispevki, so različni članki, ki obravnavajo položaj Slovenije v Jugoslaviji. To ni koncept neke nove neodvisne Slovenije. Se tudi ni bilo realno. Ne, treba je gledati, vsako generacijo treba gledati v razmerah, v katerih dela. Ni bilo realno in ni bilo potreba. Jugoslavija je bila močna, bila je v mestu med dvema blokoma, lahko je trgovala na vzhod in na zahod, meje so bile odprte. Ne. Za sabo je imela tretji svet, ne.
Še danes se po teh arabskih državah pa potuči, če se vozite, so na železniških progah tiste iskrine centrale. To so, in tako naprej. Ne. Se pravi, v tedanjih razmerah je s tistim, kar je bila zmožna proizvesti, ampak ni nam zmožna je da proizvesti kar veliko stvari, ne. Od iskre do gorenja in tako naprej, da ne govorim o drugih stvarih. Ne. Spomnite se lesne industrije, ne. Danes je praktično ni, ne. Kaj je Slovenija recimo samo z lesno industrijo. Danes je do tovornjaki in tovornjaki s Pokljuke prodobine v Avstriji. Jaz sem tam doma in bi jih lahko dnevno štel. Ne. Torej, mi nismo, ne, teh vizij, ne, tako nismo nadgradili in tem je problem. Tako da ne bi bilo treba veliko. Ne. Zdaj, ta Stane Ficko, kako mislim, da se piše, ki je predsednik te zbornice za promet. Ne. Se mi zdi, ne. On je rekel, samo ta Kavčičev koncept bi bilo treba napisati Kavčič 2.0 na en stvar, torej dograditi razvitve modernih razmerah. Mi smo to pač šli v bistvu v obraten proces. Ne. Vse tisto, kar bi lahko modernizirali, nismo. Ne. Tekstilne industrije nimamo več in narečem, da bi morali vso imeti, ampak da se neke mure, recimo, ne, ni dal narediti v novih razmerah za moderno tovarno in tako naprej. V iskri in podobnih stvarih ne govorim. Nimamo, mi smo dobri za obrt. Ne. Mi smo se ta koncept, veste, v tem prostoru, odkar je Marija Terezija uvedla krompir in ni bilo več hudih lakot, se je dalo preživeti. Ne. Se pravi, od takrat naprej je šlo samo, kako se bo, ali se bo boljše, ali se bo slabše. Ne. In seveda v velikem izseljevanju več čas. In ves čas ta koncept tega prepišnega prostora ostaje nespremenjen. Ne. Samo ko dobiš državo, bi bilo pa le treba malo drugače razmišljati. Ne. Sej, standard, vete, če izhajate iz standarda. Jaz sem enkrat imel nekega študenta, zamejskega Slovenca. Ne. In ko sem razlagal vse v informacijskih sistemih in drugih zadevah, tem, kar se je zgodilo in kako bi bil lahko, že po prvi vojni, kako je bil del Slovenije, pod Italije in tako naprej, je potem po predavanju še prišel k meni, ni upal vprašati javno, ne, in je rekel, profesor, pa kaj bi bilo narobe, če bi bil jaz danes Italijan, ali bi bilo boljše kot Italijanu, ali mi je boljše kot Slovencu. Ne. Se pravi, če razmislite z gostnega stališča, potem ni važno, v kakšni državi živite. Bretonci so bili na začetku 20. stoletja približno še na slabše kot Slovenci. In jih je povozila francoska industrijska revolucija. Dan so Francozi, sicer jim imajo svoj jezik, ki ga nihče moče govoriti, ker so otroci raje učijo angleščino kot bretonščino. Ne. Ampak Stadano je po dvakrat višji od Slovenca. Se pravi, Če izhajaš samo iz stališča preživetja in dobrega življenja, potem v bistvu država ne potrebuješ. Ne? Če pa državo imaš, je pa smiselno, da jo uporabiš za to, ne? Da narediš iz nje neko skupnost in da jo organiziraš, kot treba. Profesor, super, prašal dajte mi povedati vaše mnenje o vseh teh dogodkih, ki ste zdaj povedali z povezavo hitrega priznanja samostojnosti iz strani Vatikana. No, veste kaj, jaz pa tukaj o tem sem pisal, zdaj se razkorila tvarja, ne špega, sem pa potem sem kar predvsej pisal. Vatikan je imel nek interes, ampak Vatikan je bil tukaj zelo prebiten. Če gleda, zdaj, nekaj se je gotovo dogajalo v ozadju, tega ne vemo in nikoli najbrž ne bomo vedeli, ne. Ampak po uradnih dokumentih je on ves čas ustrajal v bistvu pri Jugoslaviji, ne, če gledate. Se pravi, Vatikan je imel interes, da poveča vpliv katoliške cerkve v srednjeevropskih državah, ne. Od Poljske do seveda Slovaške, Slovenije, Hrvaške in tako naprej. Ta interes je imel in ko se je ponudila priložnost, je zatem stal. Ampak geostrateško so bile ključne druge zadeve. Geostrateško je bila
tukaj ključna Nemčija. Ne? Ker ko vse velike sile, tudi v Evropske unije, ne? Velika Britanija, Francija, zlasti, pa tudi Nizozemska, Belgija, vse so bile proti razpadu Jugoslavije. Vse so jo hotele obdržati. Koncept je bil, mi se združujemo, ne? Zakaj bi zdaj tukaj država razpadla? Zakaj bi Jugoslavija razpadla? Ponudili smo ji, da se reformira, dali smo ji 5 milijard, dali ji bomo še več, če je treba. Ne? Zakaj bi potem razpadla? Ne? Tukaj pa vstopila Nemčija v ta prostor. In tudi ZDA so ne to. V ta prostor je pa vstopila Nemčija. Nemčija je formalno rekla, ja, sedaj mi smo dobili pravico do samoodločbe, do združitve, se pravi, morajo imeti pravico, to pravico tudi drugi narod. Ampak veste, to je lepo večje. Tukaj je vedno v ozadju geostrategija. In Nemčija je takrat je bila že najmočnejša ekonomska država, ne, hotela je postati tudi najmočnejša politična država v Evropi. In zato je morala pokazati, da lahko doseže, kar se zastavi za cilj. To je bila ena zadeva. In videla je, da se geostrateške razmere spreminjajo in je videla priložnost, da spet vstopi v Balkan. Ne. In Slovenija tukaj ni bila, Slovenija je bila zraven. Nemcem je bila važna Hrvaška. Ni bila ključna Hrvaška in do tega mednarodnega priznanja je prišlo predvsem zaradi Hrvaške. In Nemčija je to dosegla, kljub nasprotovanju večine teh držav. Dosegla je zato, ker je bilo vsem zelo do tega, da se da pride do Maastrichtske združitve, ne, da pride do Evrope. Potem so pa kupčevali. Jugoslavija je bila na tistem sestanku v Maastrichtu, ko so podpisali, ne, sporazum je bila Jugoslavija, ni bila posebna točka, ampak so se pogovarjali pri kosilu, ne, tako enih 15-20 minut. Že prej so pa seveda vse, so potekale te zakulisne igre. In kupčevalo se je tako, ja, v redu, no, če pristanemo na priznanje Slovenije in Hrvaške, ne, potem mora Nemčija pristati, ko je bila recimo Mitterrandova teza, ne, da bo Evropa bolj socialna, ker Mitterrand je bil socialist. Ne. In tako so šle te kupčije, ampak Nemčija je bilo torej ključno, da vstopi v ta prostor. In v tem prostoru je že bila, ne, je bila je v Jugoslaviji, ne, in z enega stališča seveda bi bila Jugoslavija zadnja boljša, ker je boljše delati z eno državo, kot pa več majhnimi, da je bolj komplicirano, ampak po drugi strani ti pa to da bistveno večjo moč. In če greste, če danes potujete po Hrvaški, boste videli, kdo so lastniki kempov, kdo tam letuje in tako naprej. In bo zelo hitro jasno, kar je bil nemški interes v tem Tako da Vatikan je pa imel to svojo funkcijo, ampak ni pa bil odločilen, to je ena taka, da je napihnjena zgodba. Precej napihnjena. Je Vatikan pomagal osamosvojiti Slovenijo. Za Slovenijo je bila pač sreča, da so se ti procesi zgodili v pravom trenutku. To je v zgodovini se razgledati. Eno majhno okenca, če ga izkoristiš, če ga ne, ga ne. Vidite, kaj je s Katalonijo, ne, nič. Ne. In ko se govori, ne, spomnite se o Kataloniji, zakaj ne podpremo Katalonije, zakaj ne priznamo njihovega plebiscita, je bilo osobno vprašanje slovenskim politikom. Ja, so rekli, ja, zato, ker v španski ustavi Katalonci pač nimajo pravico do same odločbe. Mi smo jo pa po jugoslovanski imeli, ne, se pravi, to je bistvena razlika. Ampak po drugi strani so pa takoj priznali Kosovo, ki prav tako ni imelo pravice po jugoslovanski ustavi za samo odločbe. In tudi jugoslovanska samo odločba je odprto vprašanje, kaj je pomenilo. Ne. Ali je to samo odločba narodom, ali je samo odločba republik.
izhaja iz sicer iz Avnoja, ko so govorili o pravicah naroda. Ne? Ampak na koncu so, in tudi ustava govori na tak način, ne? Ampak na koncu so začeli republiški govoriti, naši, ne? Slovenski in hrvaški, da je to pravica republiki in ne naroda. Ne? Da imajo republike kot države pravico do odcepitve, do samodržbe in odcepitve. Ne? Ker na drugi strani je bila pa Srbija, ki je govorila o pravici narodov in je rekla, ja, narodi imajo pravico in če se Srbi na Hrvaškem in Srbi v Bosni odločijo, da bodo v Srbiji, imajo svojo pravico, ne, da to tudi uresničijo. Tako da to je zelo odvisno od, ali največ odvisno od trenutnega konteksta, v katerem se znajdete. Lahko ste kot Palestinci, ne, če ste malce drugačne barve, lahko ste kot Katalonci, če ste bili, ne, lahko se vam po nekem trenutku eno zgodovinsko okrenco odpre in imate pač srečo in lahko pride do države. To se je Sloveniji zgodilo. Ne. Ne bom rekel, da nimajo postrukosti tisti, ki so nekaj naredili za svojo samosvojitev, ampak to izven tega širšega konteksta ne bi bilo. Jaz mislim, da je bilo predavanje res zanimivo. Hvala lepo Božo. Ja, hvala za potrpežljivost, ja. Vprašanja. To je, da se vidimo že gledaj, da je drugi temi, ali pa vrst.